Človek je rastlina, tako kot drevo. Drevo ima korenine, z krošnjo se ozira okrog po svetu, ampak korenine ima v zemlji. Če pa nima korenin, pa ni več drevo, postane pa hlod. Hlod lahko pa brcneš kamor hočeš. Kako so na podlagi genetskih raziskav ugotovili čase do skupnega prednika posameznih skupin ljudi. In ti časi do skupnega prednika nam dajejo čisto drugačno sliko o razvoju človeštva, tudi o razvoju Slovencev. Nesporno je, da je naša pradomovina Karantanija. Velika država ni bila samo Koroška, ampak tako rekoč celo avstrijsko ozemlje, velik del Furlanije, velik del našega zdajšnjega ozemlja in pa seveda tudi od drugih obrobnih pokrajin. Praslovenščina je osnova sanskrta in osnova tudi latinščine. Zometna jezik oba. Naš jezik je pa, v jeziku je skrita celotna zgodovina slovenskega naroda. V Sloveniji skoraj nič ni nemogoče. Zelo znajdljivi so, res. To v vsakdanjem življenju se veliko krat je. Kozovc je edina etnična arhitektura, kar jih obstaja. In res gre za arhitekturo, ki stoji pravzaprav samo na etničnem območju Slovenije. Ena od posebnosti Slovencev so tudi Kosezi. Dobro vemo že iz psihologije, da kdor je privržen svojemu izhodišču, svojemu izvoru, je tudi veliko bolj svoboden. Domovina je prostor, kjer se Slovenci znamo, če živimo iz svojih korenin, medsebojno uskladiti za skupne cilje.